Sistemsko zdravljenje je, poleg kirurgije in obsevanja, del zdravljenja zgodnega raka. Pri razsejanem raku pa je sistemsko zdravljenje osnovno zdravljenje, s katerim obvladujejo simptome in zazdravijo bolezen. Doktorica Simona Vošnar z Onkološkega inštituta, pozdravljeni. Zdravljeni. Kaj je sistemsko zdravljenje? Sistemsko zdravljenje je zdravljenje z različnimi zdravili. Bodi si, da se ta zdravila dajajo v obliki kratkih infuzij, daljših infuzij, podkožnih injekcij ali pa v obliki tablet. Lahko bolj natančno še poveste, katere so te terapije? To so lahko kemoterapije, lahko so tarčna zdravljenja v obliki monoklonskih protiteles ali malih molekul, lahko je to hormonska terapija, ki je večinoma v obliki tablet, lahko tudi v obliki injekcij. In kdaj v zdravljenju raka dojke pride na vrsto sistemsko zdravljenje? Praktično vedno. Če je to zgodnji rak, torej rak, ki je bil predhodno zdravljen z operacijo, v večini bolnic, ki so operirane zaradi raka dojk, dajemo tudi eno vrsto sistemskih zdravil. Predvsem pa je osnovno zdravljenje razsejane bolezni, do katere žal pride pri približno četrtini bolnic z rakom dojk, če tudi so imeli poprej zgodno obliko raka. Od česa vse pa je odvisna izbira sistemskega zdravljenja? Predvsem od lastnosti tumorja in nekaj tudi od razširjenosti samega raka. Torej, če govorimo o zgodnem raku dojk, je odvisno od tega, kako velik je tumor in ali so zajete pazdušne bezgavke. Vrsta sistemskega zdravljenja pa predvsem od tega, kakšne so lastnosti tumorja. Torej, vedno določamo prisotnost ali odsotnost hormonskih receptorjev, kot so estrogenski in progesteronski receptorji, HER2 status, poleg tega tudi kako diferenciran je ta tumor in kakšen je proliferacijski marker. Ko imamo na voljo vse te značilnosti tumorja, se lahko pri večini bolnic že odločimo v najprimernejšem načinu zdravljenja zgodnega raka, tako imenovanega dopolnilnega sistemskega zdravljenja raka. Včasih pa naročimo še dodatno preiskavo, genetski test oziroma genski podpis Oncotype ali MammaPrint. Pa če se podrobneje dotakneva citostatskega zdravljenja, kdaj onkologi priporočite citostatsko zdravljenje? Praktično skoraj vedno, kadar je pozitivno večje število pazdušnih bezgavk, to se pravi pri zgodnem raku dojk, vedno po operaciji pogledamo, ali so in v kolikih bezgavkah so prisotni zasivki. In če so zasivki prisotni v več kot 3 pazdušnih bezgavkah, nujno pride na vrsto citostatsko zdravljenje. To je nujno tudi pri tako imenovanih trojno negativnih rakih, so raki z negativnimi hormonski receptorji in negativnim HER2 statusom in pa pri HER2 pozitivnih rakih, kjer kemoterapijo kombiniramo z tarčnim anti-HER2 zdravljenjem z monoklonskim protitelesom. Pri hormonsko odvisnih rakih, kakršnih je večina, 70%, pa odločitev temelji tudi na ostalih značilnostih tumorja in pa kada se ne moremo odločiti, ali je kemoterapija res potrebna ali ne, kada imamo na voljo premalo zanesljivih podatkov, pa dodatno naročimo še ta genski podpis, ki dodatno opredeli potrebo po izvedbi zdravljenja s kemoterapijo ali ne. Namreč pri bolnicah s pozitivnimi hormonskimi receptorji je eno glavnih zdravljenj hormonska terapija, ki jo lahko tudi sama, torej brez kemoterapije, in jo lahko predpišemo že takoj po operaciji. Če pa je potrebna kemoterapija, to predpišemo po zaključku kemoterapije. In kako poteka samo citostatsko zdravljenje? Citostatsko zdravljenje poteka v ciklusih na 3 ali 2 tedna, včasih se odločimo tudi za tedenske odmerke citostatikov. Bolnice pravzaprav ne potrebujejo hospitalizacije, ampak vsa ta zdravila dobijo v dnevni bolnišnici. To poteka tako, da bolnica
zjutraj, ko pride na pregled v Dakri, na podlagi krvnega izvida se odločimo, je primerna za aplikacijo kemoterapije ali ne. Po pregledu pri svojem onkologu, internističnem onkologu, je nato napotena v dnevno bolnišnico, kjer zelo izkušene medicinske sestre potem aplicirajo to terapijo. Pri skoraj 70% bolnic te terapije apliciramo v centralne katetre, torej tako imenovane centralne katetre s podkožnim rezervoarjem, ko se pod kožo ustavi posebna valvula, pre katere potem medicinske sestre aplicirajo terapije, ali pa se ustavi centralni kateter s perifernim vhodom, tako imenovani pick-line katetri, ki lahko ostane v telesu celo leto in prek katerega pač bolnice to terapijo dobivajo. Seveda je pa možen način aplikacije tudi v periferno veno. Se pravi, vsakič znova sestra najde venski dostop v eno od perifernih ven, se aplicira terapija in potem se ta kanila, ki je ustavljena v venu, še isti dan odstrani. Kakšne pa so lahko pozne posledice citostatskega zdravljenja? Te so, hvala Bogu, redke, so pa možne. So pa odvisne od vrste citostatikov, ki jih bolnice prejmejo. Naprimer, antraciklinski citostatiki lahko povzročajo več let potem, ko z temi citostatiki že zaključimo, popuščanje srca. Zato smo zelo pozorni na to, da ne presežemo dovoljene doze teh antraciklinskih citostatikov. Naprej, taksani lahko povzročijo okvaro živčnih končičev, tako imenovano periferno neuropatijo, ki se lahko vleče kar nekaj mesecev ali celo let po zdravljenju, redko kdaj pa ostane trajna. Možne so sekundarne levkemije, zelo redke, vendar pa so vpisan možen neželeni učinek zdravljenja. Potem pa pri mladih ženskah v rodni dobi lahko tudi vpliv na kasnejšo možnost zanositve. Zato smo pri takih bolnicah zelo previdni in jih pred začetkom citostatske terapije napotimo na postopke ohranjanja plodnosti. In se lahko shranijo jajčne celice ali oplojene jajčne celice in s tem kasneje pomagamo pri zanositvi mladih žensk, ki so pač potrebovale citostatsko terapijo raka dojka. Drugi neželeni učinki pa pravzaprav niti niso na tem mestu umembne vredni. Tudi ti so pravzaprav, ki sem jih naštela, relativno redki. Prej ste že nakratko omenili možnosti hormonskega zdravljenja. Lahko mogoče malo bolj podrobno, kdaj se pa priporoči to vrstno zdravljenje? Hormonsko zdravljenje je pravzaprav skoraj da osnovno zdravljenje raka. To je, kot sem omenila že prej, je 70%, pravzaprav do 75% celo vseh tumorjev raka dojk izraža hormonske receptorje. In pri vseh teh rakih je hormonska terapija pravzaprav najpomembnejša. Tako da hormonsko terapijo predpišemo praktično vsem bolnicam, ki imajo tumorje z pozitivnimi hormonskimi receptorji. Osnovno trajanje tega zdravljenja je 5 let. Pri tistih rakih, ki imajo večjo verjetnost kasne ponovitve bolezni, predvsem to so rake, ki imajo večji obseg bolezni že na začetku, pa hormonsko terapijo predpisujemo tudi za 10 let, včasih tudi več. Pri mladih bolnicah dostkrat poleg hormonske terapije, ki je v obliki tabletk, predpišemo tudi podkožne injekcije, ki zavrejo delovanje jajčnikov, to se pravi za čas hormonskega zdravljenja, znižajo produkcijo estrogena v jajčnikih in s tem še nekoliko povečajo učinek hormonske terapije v obliki tablet. To hormonsko terapijo v obliki tablet pa lahko pomeni, da bodi si blokiramo estrogenske receptorje, to je tako imenovana terapija s tamoksifenom, ali pa, to je pa pri pomenopavznih bolnicah, preprečimo tvorbo estrogenov v perifernih tkivih, to pa delamo z zaviralci aromataze. Kakšni so pa neželeni učinki hormonskega zdravljenja? Ja,
Ti so kar pogosti, z njimi se veliko ukvarjamo, pa v nekaterih bolnicah so dokaj izraženi, pri drugih so mili in pravzaprav ne motijo posebno kakovosti življenja. So pa povezani v glavnem z tem znižanjem nivoja ženskih spolnih hormonov v telesu in so zelo podobni menopavznim težavam. Lahko se pojavijo v vročinski oblivi in s tem povezane tudi motnje spanja, potem motnje koncentracije, spomina, nihanje razpoloženja. Drugi možni in neželeni učinki so pa bolj povezani specifično na določeno vrsto hormonskih zdravil. Naprimer tamoksifen, to je zdravilo, ki deluje na nivoju estrogenskih receptorjev, ima pa tudi delno estrogen učinek, je lahko povzroči motnje koagulabilnosti krvi, to se pravi večjo možnost tvorbe strdkov v žilah, to se pravi tromboza ven, lahko tudi pljučna embolija. Moram povdariti, da so ti pravzaprav zapleti redki, vendar pa moramo biti nanje pozorni, ker so lahko potencialno ogrožajo življenje, če pride do pljučne embolije. Drug neželeni učinek tamoksifena je zadebelitev sluznice maternice, kar lahko pripelje do izvenmenstrualnih krvavitev in v redkih primerjih tudi celo do razvoja endometrijskega karcinoma. Zato bolnicam priporočamo letne kontrole pri ginekologu. Neželeni učinki zaviralcev aromataze, ki znižujejo že tako nizke nivoje spolnih hormonov v menopavzi, pa so povezani predvsem z zdravjem kosti. Namreč pri zdravljenju zaviralce aromataze lahko pride do znižanja mineralne kostne gostote in zato tudi posebej ukrepamo in bolnice pošiljamo na kontrolna slikanja mineralne kostne gostote in predpisujemo D-vitamin in zelo hitro, če se kostna gostota začne zniževati, predpisujemo tudi antiresorptivna zdravila za kosti, kot so bisfosfonati ali denozumab. Drugi neželeni učinki zaviralcev aromataze so tudi bolečine v sklepih, ki so dosti zoprne, predvsem jutranje okorelost sklepov, ki se pa potem prek z razgibavanjem in preko dneva pravzaprav precej popravi in zmanjša. Dolgoročno pa lahko zaviralci aromataze zvišujejo tudi tveganje za krvnožilne dogodke, ker se vemo, da so estrogeni varovalo za ženske proti tem dogodkom in moramo biti pozorni tudi na to. Tretji način zdravljenja pa so tarčna zdravila. V katerih primerih pa se odločite za ta zdravila? V zgodnem raku dojk je zaenkrat edino tarčno zdravilo, ki je uporabi, edina tarčna zdravila, ki se uporabi, so tako imenovana anti-HER2 zdravila pri HER2 pozitivnih rakih, ki jih je okoli 15% med vsemi raki. Ta zdravila dajemo bodi si pred operacijo v okviru neodjuvantnega zdravljenja in pa po operaciji. Skupno trajanje pa je eno leto pri zgodnem raku. Dajemo navadno dva anti-HER2 zdravila, trastuzumab in pertuzumab, lahko tudi samo trastuzumab. Drugo tarčno zdravilo, ki bo pa v kratkem prišlo v redno uporabo pri trdno negativnih rakih, je pa imunoterapija z pembrolizumabom, ki se bo dodalo predoperativni kemoterapiji in s katerim nameravamo zvišati delež patoloških popolnih remisij pri neodjuvantnem zdravljenju, kar je dober napovednik kasnejše dobre prognoze bolezni in manjše verjetnosti ponovitve bolezni. Kako pa delujejo tarčna zdravila? Anti-HER2 zdravila pravzaprav delujejo preko tega receptorja HER2. To je receptor za epidermalni rastni dejavnik tipa 2, prek katerega rakava celica sprejema signale za hitro delitev. In če zablokiramo ta anti-HER2 receptor s temi zdravili, do delitve rakave celice ne pride in jo s tem umorimo. Zaključimo njeno življenje. Imunoterapija ima pa drugačen način delovanja, ta ne deluje na samo rakavo celico, ampak deluje na vez med imunsko celico v telesu, T-celico in pa rakavo celico.
Te dve celice se imata pravzaprav v normalnih razmerah rade in ta celica sploh ne spozna rakave celice kot telesu tuje. Če pa v zdravljenje dodamo imunoterapijo, potem pa kar naenkrat se razklene vez med rakavo celico in T celico, ne ostanete več prijateljski, ampak imunski sistem napada rakave celice in jih s tem ubija. To je pravzaprav princip delovanja tega. Verjetno imajo tudi ta zdravila kakšne možne neželene učinke, kateri so? Seveda, seveda. Anti-HER2 zdravila so pravzaprav zelo elegantna zdravila, pa nismo pozorni predvsem na delovanje srca, naročamo redne ultrazvoke srca, se lahko povzročijo prehodno popuščanje srca. Imunoterapija ima pa lahko številne imunološke zaplete, različne dermatitise, kolitise, zmanjšano delovanje ščitnice in nekatere tudi druge resne neželene učinke, ki pa so, bom spet rekla, hvala Bogu, redki in zagotovo dobrobit nekega takega zdravljanja prevaga morebitne neželene učinke, ki jih pa moramo dovolj zgodaj spoznati. To je, če se razvijajo, s to terapijo prenehamo in bolniku potem dolgoročno ne povzročimo škode. Najlepša hvala za vsa ta res izčrpna pojasnila. Hvala vam za pogovor.